Nogometna hiša zabave, nova stvar na trgu, pa najboljše, da sami poveste, kdo ste, kaj ste, zakaj ste in kaj želite v bistvu sporočiti in narediti. Jaz mislim, da že v osnovi ime Nogometna hiša zabave pove bistvo, da smo povezani z nogometom, ponujamo zabavo z nogometom in seveda skozi ta nogomet nekako poskušamo na en zanimiv, sofisticiran način približati zgodovino slovenskega nogometa mladim, ki je ne poznajo. Nekaj novega, veliko moderne tehnologije tudi. Verjetno je bila tu v prvi vrsti ideja približati vse skupaj tudi mlajši generaciji. Ja, zagotovo je, da je skozi to moderno ali pa sodobno tehnologijo nekako cilj približevanja zgodovinske vrednosti slovenskega nogometa in vsega ostalega tem mlajšim rodovom. Ni pa to edini cilj naše nogometne hiše. Naš cilj je pravzaprav povezovati mlade družine skozi šport. Zagotovo smo na pravi poti s temi sodobnimi tehnologijami, bomo pa izboljšali oziroma dvignili kvaliteto same ponudbe. Kakšen je morda cilj nogometne hiše ta kratkoročen in kakšen morda dolgoročen? Verjetno si želite čim večjega občinstva, čim več ljudi, čim več otrok, da se poistovetijo s hišo zabave, da vse skupaj predstavlja tudi določen pojem v nogometu v Sloveniji. Ja, zagotovo želimo postati najprepoznavajše nogometno zabavišče v regiji. To je naš dolgoročni cilj. V teh kratkoročnem obdobju se pa želimo predstaviti Sloveniji na nekih strateških dogodkih, ki so za nas pomembni, tako kot je recimo Ljubljana Open. V kontekstu tega se bomo pojavljali in se tudi že zdaj aktivno pojavljamo po Sloveniji. Želimo približati našo ponudbo ljudem in seveda poistovetiti ljudi z našo ponudbo. Ravno to, v Stožicah boste prisotni, poskrbeli boste za spremljevalni program. Kaj lahko pričakujejo obiskovalci 15. junija? Zagotovo se bomo potrudili zanimirati številne obiskovalce, ki jih pričakujete vi in mi v Stožicah. Drugi del, ki je zelo pomemben, je, da želimo približati tudi samo dogajanje na štadionu skozi animacijo nogometne hiše. Zagotovo del te ponudbe vidimo tukaj v ozadju. Naš cilj je, da bodo ljudje videli in spoznali vsebine, ki jih ponuja nogometna hiša, ter na ta način bomo popestrili sam dogodek, kot je pač sam turnir. Ne? Torej za vsakega nekaj? Za vsakega, definitivno za vsakega nekaj. Super, hvala. Prosim.